Spoštovani gospodje, drage dijakinje in dragi dijaki, lep dober večer in dobrodošli na slavnostni akademiji ob 70. obletnici ekonomskega izobraževanja v Kranju in ob 20. obletnici ekonomske gimnazije. Gospa Bizjak, v Kranju oziroma na Gorenjskem se v zadnjem času vrstijo številne obletnice, tudi današnja 70 let ekonomskega izobraževanja oziroma 20 let ekonomske gimnazije. Kako sama gledate na vso to prehojeno pot izobraževanja v Kranju? Mi smo predvsem ponosni na teh 20 let ekonomske gimnazije, ki jih ob katerih se z veseljem ozremo nazaj na še dodatnih 50 let ekonomskega izobraževanja v Kranju, kjer se je pravzaprav vse začelo. Jaz sem prepričana, da tudi poslušalci vedo, da so ljudje tisti bistveni in ne glede na vse reorganizacije, ki so se vmes dogajale, kot sem danes že omenila, šolska ministrstva se menjajo, imena se menjajo, ljudje ostajamo in ljudje smo tisti, ki skupaj z našimi dijaki vsako leto svežo novo generacijo ustvarjamo šolski vsak dan. In ti jubileji nam v bistvu predstavljajo eno tako priložnost, da povabimo bivše dijake, se spomnimo njihovih uspehov, ki jih tudi sicer ves čas spremljamo, ves čas smo ponosni na njih, se smo že v njihovih šolskih letih verjeli z njimi in jim tudi njim jim dopovedovali, da so pravzaprav sanje vsakega od njih vsem mogoče. Med nami so danes tudi nekateri nekdani dijaki, ki so pustili pečat tako v slovenskem, kot tudi v mednarodnem prostoru. Naša prva gosta sta v slovenskem šolstvu marsikaj spremenila. Oba imata izjemno veselje do ustvarjanja, inovativnosti in tehnologije, zato sta leta 2009 združila znanje podjetništva in programiranja ter tako postavila nov standard v slovenskem šolstvu. Izjemno učinkovita in inovativna informatizacija šolskega sistema, imenovana e-asistent, je s svojo kakovostjo prepričala tudi avstrijske šole. Sama pravita, da ima srednja šola ni dala samo dobre popotnice pri izobraževanju, ampak sta s pomočjo odličnih profesorjev uspela postaviti enega uspešnejših startupov v Sloveniji, ki bo v prihodnjih letih močno zaznamoval tudi šolstvo v Evropi. Na oder vabim Vladimirja Balukčiča in Mihaela Mirta. No, jaz sem med prebiranjem teh zapisov v dnevnikih in kronikah zasledil en zelo zanimiv zapis in sicer piše takole. Med uro podjetništva se kljub opozorilom igrata. A to pomeni, da sta že takrat razvijala podjetniške ideje? Kar da v glavnem kljucov. Ja, mogoče je bilo res teh zapisov kar nekaj, ampak mislim, da obstaja čist preprosta razlaga za to. Glede na to, da sem bil eden bolj pridnih dijakov, mislim, da glede na to, da je bilo toliko pisal, so profesori verjeten tekmovali, kdo me bo večkrat opisal. Ampak ne vem, če bojo priznali to na to pa. Kdo misliš, da te je največkrat opisal? Vem, da me gospa ni ves križna, niti enkrat. Je bil potem vaj najljubši predmet podjetništvo? Je bil. Pa tudi slovenščina. No, za konec pa mene samo še zanima, kdaj lahko pričakujemo, da bo e-asistent evropski standard? Je v bistvu ga že postavljamo, ampak pač v prihodnjih 5 letih. Pa glede na to, da sva se tudi zelo dobra geografija naučila, bo verjetno tudi kakšen drugi kontinent prišel na menijo. Super. Najlepša hvala, da ste si vzela čas in prišla na 20. obletnico, z vami pa tudi ena malenkost. Kakšen je recept za tako uspešno izobraževalno ustanovo? Ja, ljudje. Brez ljudi ne gre. Spet se bom malce ozrla v preteklost. Nič se ne zgodi čez noč. Rabiš nekaj entuzijastov, ki ti pokažejo pravo pot,
In eden izmed naših smernic, naša glavna smernica je bila pravzaprav skozi vsa ta leta, od takrat, ko sem jaz pred tistimi koliko leti, dobrimi 20-imi ali pa še kakšno čez, prišla na to šolo, je bila pač bivša ravnateljica, gospa Marija Simčič, ki nam je kazala luč, ki nam je svetila v prihodnost in ki je tudi nismo takoj poslušali, oziroma, ki smo potem tudi nekaj časa razbili, da smo se to posvojili, ampak v enem takem desetletju smo pa razumeli in dojeli, da ta odprt pedagoški pristop, razumevanje vsakega posameznika, spoštovanje dijakov je tisto, ki vodi k rezultatom dijakov in njihovim uspehom, hkrati nam pa oni vračajo zelo prijetno vzdušje na šoli. Na kaj ste kot ravnateljica ekonomske gimnazije še posebej ponosna? Na dijake, na koga čem biti, pa pravzaprav tudi na svoje sodelavce, ki so pripravljeni svoj prosti čas z velikim entuzijazmom vložiti vanje, jih spremljati na njihovi poti, tudi takrat, ko niso tako uspešni, tudi takrat, ko imajo težave, jim priskočiti na pomoč, žrtvovati za njih nedelje, popoldneve, večere in v bistvu postavljati pravzaprav ene take nove standardne izobraževanja v sodobnem času, ko so te komunikacijske poti se zelo skrajšale in v bistvu že iščemo oziroma že vidimo še nove dodane vrednosti temu, kar že danes počnemo. Od samega začetka izvajanja programa ekonomske gimnazije je šport vedno imel pomembno vlogo. Naša naslednja gosta prihajata z področja zimskih športov. Povedala bova kratek povzetek njune športne poti, vi pa skušajte ugotoviti, o katerih športnikih govoriva. Njena ljubezen do napornega in težkega športa, kot je tek na smučeh, je res neverjetna. Tudi kot učenka in dijakinja se je vedno zavedala, da je potrebno opravljati šolske obveznosti, kar se da redno. Leta 2008 je osvojila naslov svetovne prvakinje do 23 let. S trdim delom in odličnimi psihološkimi pripravami je leta 2010 prvič osvojila zlato odličje na tekmi svetovnega pokala, leta 2014 pa je v Soči osvojila bronasto medaljo. On je trenutno eden najboljših slovenskih deskarjev na snegu. Svojih prvih olimpijskih iger se je udeležil leta 2010 v Vancouveru, kjer je dosegel odlično šesto mesto, z olimpijade v ruskem Sočiju pa se je vrnil z dvema medaljama, srebrno in bronasto. Največji uspeh je dosegel v sezoni 2014-2015, ko je bil prvi v obeh kategorijah in tudi v skupnem seštevku svetovnega pokala. Zaradi treningov je bil veliko odsoten, a je znal in zmogel vse šolske obveznosti opraviti v ustreznem roku in tako je uspešno maturiral, ter je hkrati imel trdno vizijo uspeti kot deskar na snegu. No in na oder vabiva Vesna Fabijan in Žana Koširja. V vaju smo seveda brskali v kronikah in dnevnikih, ampak najbolj nas je presenetilo to, koliko ste imeli videl opravičenih ur na leto. A se še spomnite mogoče, koliko jih je bilo na leto? Ene dve pri matematiki, pa ene tri pri geografiji, pa pri nemščini ene dve, pa ekonomija, da je še malo pri stopu sodu. Po mojih bo kar premalo, ker če so moje kalkulacije pravilne, jih je med 300 in 400. Opravičenih ur seveda, da ne bo pomote. Ja se boh ne de, da bo še toliko neopravičen. Kaj pa je bil vaj najljubši predmet, poleg športne vzgoje seveda? Jaz bom rekla, da glede na to, da toliko potuje v okolj, verjetno geografija. Spet je profesor Gruner prišel na svoj račun. Ja, jaz sem pa vsem bolj nekak zvest ekonomiji, no, glede na to, da je že 70 letnica, tako da gospa Podpečanova nas je tako lepo naučila, da še danes znamo seštevati, kva se nas plača. Zdaj pa še eno malo drugačno vprašanje. Kaj pa mislite, s katerim športom bi se ukvarjal pa France Preširen, če bi bil danes še med nami?
mislim, da ni tako na umen, da bi se ne. Vesna. Jaz bi pa rekla, glede na to, da je bil tak umetnik pa virtuoz z besedami, pa to bi mora biti kakšen umetnosten drsalc. Hvala lepa tudi vama, da ste se nam danes pridružila, tudi za vajo ena malenkost. Hvala lepa, pa poslijemo jo za nekušno pravo. Hvala. Gospa Simčič, lepo pozdravljeni. Kaj bi lahko dejali ob tako visokem jubileju ekonomskega izobraževanja v Kranju? Kako vi vidite na to prehojeno pot skozi vso zgodovino? Ja, vsak jubilej je nekaj posebnega. Gotovo, če je tako visok, pomeni, da se je nekaj dobro delalo, da je bilo dobro opravljeno, da je bila potrebna neka vztrajnost, neki posebni napori in seveda je to tudi vedno neka popotnica za naprej. Kako vi gledate na tiste čase, ko ste bila vi ravnateljica in pa danes, ko več to niste, se je sistem kaj spremenil oziroma so dijaki bolj pridni, manj? Torej moje moto pri 40-letnem delu na šoli je vedno, da imamo vedno opraviti z učenci, dijaki, ki so nenazadne ljudje. In da je vsak učenec vedno nekaj posebnega, nekaj dragocenega in da je naloga učitelja, da je potrebno iz učenca vedno vzeti tisto, kar največ dobrega zmore. Se mi pa zdi, da imajo, če gledam iz tega vidika, imajo učenci kot osebnosti popolnoma enake težave, ne glede na to, v kateri letnici so rojeni. Vsi prehajajo tista težka leta, mladostniška leta in vsi pravzaprav, ko to opravijo, nekje dejansko odrastejo in v srednji šoli je pač to razdobje, ko smo vedno imeli opraviti s problemi, problemi so bili, bili so pa seveda drugačni. In tudi z nekega vidika, kaj je bil sploh problem, se je z vidika časa to gotovo spreminjalo. Če je bil včasih problem, da je postala dijakinja mamica, je seveda danes mora biti problem, da se dijaki prej, mamice prehitro osamosvojijo, da gredo od doma, da se vračajo. Torej popolnoma druga slika, vendar problemi kot odraščanja so eno. Nediskrenimi ljudi se nikoli ne zgodi. Pri vseh drugih pa velja, da je nekaj slabega, če preveč priznaš. In odkar ta svet stoji, so na njem živeli ti. Smernic oziroma recepta za tako uspešno izobraževalno ustanovo, ki ste jih zastavila vi v preteklosti, se še danes držijo in kot kaže deluje. Ja, smatram, da to niso posebne smernice. Treba pa je seveda imeti razčiščeno, zakaj, če gledam učitelja ali profesora, kakorkoli se tudi tu smo se različno imenovali, kakšna je njegova vloga nekje v sistemu izobraževanja. In če zopet izhajam iz tega, da je naša naloga, da učimo, da pa moramo istočasno tudi vzgajati, da smo dosledni pošteni, ne samo v razredu, ampak tudi v načinu gledanja delovanja, je potem tisto, kar lahko seveda vodi naprej. Potrebno je pridobiti zaupanje dijakov, potrebno je pridobiti zaupanje staršev in ne nazadnje tudi okolje, v katerem delaš. To
lahko postori samo s tem, če si kvaliteten in predvsem zopet, če se verjamem v to osnovno človeško noto. Torej, dijak je predvsem človek. Naš šolski slavček Tilen Lotrič se bo sedaj oživel vlogo Janeza iz slovenskega mjuzikla Cvetje v jeseni. Župan, vaše misli ob tako visokem jubileju 70 let ekonomskega izobraževanja v Kranju oziroma 20 let ekonomske gimnazije, vaše misli? Ja, če pogledam razvoja, 70-letnica, kako se je šola razvijala, bi rekel, da sem še posebej lahko ponosen na tisto smelo potezo nekdanjega vodstva, da so šli v programe, gimnazijske programe športa, kulture in tako naprej. In rezultati so danes zelo vidni, ne samo v Sloveniji, ampak po celem svetu. Določeni njihovi dijaki in dijakinje so svetovno uspešni športniki, kot je Peter Prejoc, pa videli smo tukaj Vesno Fabijan, pa Žana in tako naprej. Skratka, zelo smela potela za tiste čase, ki je tudi zelo lepo uspela, tako da in prejšnjemu in sedanjemu vodstvu čestitam, da so ponesli ime Kranja svojo šolo v svet. No torej, sam sistem oziroma pristop do izobraževanja bi se lahko ostale šole tudi zgledovale potem? Ja, jaz mislim, da so že v preteklosti pa tudi sedaj iskali na nek način, kako bi temu rekel, tržne niše. Torej, take programe, ki združujejo ne samo srednješolsko izobrazbo, ampak tudi še kaj zraven in to se je izkazalo kot zelo, zelo uspešen pristop. Vsekakor ekonomske gimnazije oziroma ekonomsko izobraževanje v Kranju ena velika svetla točka tudi za bodočnost. No, seveda, pa ne samo ekonomska gimnazija, tudi klasična gimnazija. Mislim, da je na tem področju Kranj zelo dobro razvit. Jaz sem že, ko sem jih nagovoril, povedal, da je to pravzaprav v pristojnosti države, srednje šolstvo, ne občine, ampak da sem vseeno izjemno ponosen na njihovo delo, se je obogatijo občino in ne nazadnje vsi te, ki bodo šolo končali, bodo ponesli ime v svet, bodo delali in bomo lahko lepo sodelovali. Kako zelo se razlikujejo tisti srednješolski časi, ko ste bil še više mlad in pa od teh današnjih? Ja, jaz sem bil ena redkih generacij, mislim, da je trajal samo 4 leta usmerjenega izobraževanja, kar mi je pa najbolj ostalo v spominu, jaz sem hodil, takrat je bila to Iskra, srednja šola, da nismo imeli svojih prostorov. Ta stavba na Zlatem polju se je še gradila, tako da so nas selili dol v Iskro, v tovarno, nekaj smo imeli na gimnaziji in mogoče se še zelo dobro spomnimo, petek, 7. uro smo imeli fiziko na gimnaziji, pred krajino je pa že igral orkester, band, ker je bilo v petkih zmeraj koncert in se spomnim, da sem 7. uro zelo težko zdržal. Kateri predmet ste imeli najraje oziroma kateri je bil tisti, ki ga sploh niste imeli? Zelo sem imel rad angleščino, na turščak nisem mi bilo treba učiti, tako da v tem sem zelo užival športno vzgojo, ker sem bil takrat še športnik, smučar. Malo manj mi je kedenega tretjega letnika dišala matematika, ampak sem potem nadoknadil in danes jo imam zelo rad. Zvesto srce in delavno ročico za to, ki je.